Mislim, prvo, kar bi bilo sigurno najboljše za slovensko gospodarsko, za dolgoročno perspektivno gospodarsko rast, je to, da bi se davčno breme zmanjšalo v povprečju za vse. Se pravi, po drugi strani bi to pomenilo zmanjšanje javne porabe, zmanjšanje javnega sektorja. To bi se lahko postopno začelo skladiti, ampak zgleda, da to sploh ni. To je opcija, ki ne obstaja. Relativno tako, dobiček, davek na dobiček je v Sloveniji in v Evropi, recimo v primerjavi z Ameriki, je relativno nizek. Tako da, če se to zviša odstotko, eno točko ali dve in se recimo razbremeni dohodek na delo, to je recimo relativno dobra, mislim, je ena taka kratkoročna zamenjava, ampak se je pa treba le vprašati pri višjem davku na dobiček, imajo tudi podjetja veliko večjo spodbudo, da veliko tega dobička premaknejo a grejo v druge države, če je tole mogoče. In to se bo vprašanje, koliko se bo to izkazalo, je pa še odprto vprašanje. Koliko plače vam ZDA poberejo? To je odvisno od tega, v kateri državi. Meni osebno, se pravi, vsi moji, recimo, da bi naredil tako kalkulacijo, kot je moja bruto plača in potem neto to, meni pobere približno 30-31%.